A very top of the morning to all of our listeners. Cindy, ustate treba. It is sunny, but chilly outside with a heartwarming 10 degrees. This is looking like a very good day for a nice walk out of the beaten path. Our choice for today, Tolmin, Slovenia. Nazaj na najnem kanalu, za vse tiste, ki naj še ne poznate, z vami so Ponč pa Sonč oziroma Alex in Cindy. Danes ima naš Ponč rojsten dan. En let je starejši, starja starina. Valjda, cel dinozavar. Dinozavar si. Reče, bejba, kej, par mesecev mlad od mene. Vsak mesec se pozna, kako že pravijo. V glavnem, mi dosti se danes odpravlja na en tak luškan nedeljski izlet. Rojstnodnevni nedeljski izlet. Tako. In v bistvu sva prišla do Kobarida. Tukaj si bova pa najprej pogledala slap Kozjak, oziroma najprej sva si pogledala Napoleonov most. Zdaj se pa bova sprehodila do slapa Kozjak, ki naj bi bil po mnenju mnogih najlepši slap v Sloveniji. Zdaj za tiste, ki mogoče planirate kakšen izlet sem, en tak na svet, parkirane. Tlele v bistvu od Napoleonovega mosta naprej je parkirišče Kozjak, ki je načeloma zaplačati v sezoni. Zdaj, izven sezone, se pravi, govorimo od oktobra do aprila in pa za ston, tako da v bistvu je zelo idealen čas za jatke, ker marca je že lepo, vse je lepo, sam pa zaplačati ni, a ni to fino. Danes imava v plane si pogledati tri stvari in sicer slap Kozjak, slap Boka in pa sprehod po mostu na Soči. Zdaj upava, da nam bo časovno vse to znesel, ampak ja, se pravi, iskala sva neko tako destinacijo, kjer ne bi bilo preveč velike gužve in zaenkrat kaže, no, da sva jo najdla. Parkirišče je bilo kar dost prazno. Bova videla v bistvu, kako bo tudi pri samem slapu. No in zdaj, ko se sprehajava po poti, ni tako, kakšen ga srečaš, no, ampak da bila pa prav kriza. Tako kot kakšni Kranjski gori, ja. Je pa lepa makedamska pot do tega slapu Kozjak, tako da v bistvu tejle gojzeri so bili čisti overkill. Ja, je pa v bistvu pol ure hoje do kepa, pol ure nazaj. Kaj, okay, tako je lepa voda, da bi se še šlo kar kopati, a ne? Ja. Sam je mraz, po moje, ne vem. Lahko pa poj prst pomoč va noter. Bova provala. Drugač voda tlele, za tele mulčke malo za namakati, glih dosti velika, a ne? Ampak, v poletam v času. Evo, lej. Glih fino. No, zdaj se pa počasi odpravljamo notu sotesko. In do tja vodijo takale lepe lesene potke. No, pa tudi malo kamna, a ne? Ponč. Ja, lep, lep, sam v senčki bil zelo mečka. Ja, sva imela pa srečo, ko ni bilo benga tam, ko sva mi ga prišla. Ja, tako, prav fajn.
No, ta pot je v bistvu zelo primerna tudi za kakšne otroke, ni neki ful zahtevna, lih z vozički se pa ne da tukaj iti, no, čist tako. Informacija za družince. Je pa zelo zanimiv, v poletnih mesecih vam verjetno računajo vstopnino. Ja. Za zadnjih 100 metrov, tako. Dost grdo, dost grdo. Malca. Malca. Razgledom. Concrete, I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say. I smile at food. No, I don't care cause I am on my way. Avo, papala. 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 Zdaj, jaz nisem glih ekspert glede hidrodinamike in voda tle okoli, ampak jaz bi rekel, da tega slab pa ni. Ker ni vode nič. Drugače pa pri slapu boka. Jaz sem sicer tlele že bil enkrat kot mulc. In se mi zdi, da je bilo precej več vode, no? Tako da mogoče sva prišla malo v napačnem času. No, je sušno. Sušno obdobje, a ne? Zdaj, jaz ne vem, če se to kaj vidi. Na tole spovečavo pa tudi ne vem, če se ga glih kaj vidi. V glavnem, Cindy pravi, da moraš 15 minut peš. Mogoče ga bova pa tam videla. Kaj te jaz vem. Pajva. Evo, vse se ga vidi, San Toni, vse skup neč od tega slopu. Ja, pa pojde. Moj kikac gre na pohod. Kikac. Pot do razgledne točke, kjer se vidi slab boka, v bistvu ni ful težka. Je zelo otrokom primerna, pa tudi kratka je. Dobrih, kaj pa vem, 10, mogoče 15 minut, če ste res počasni. Kaj si ndi? Potem 20 minut. From this lucky day, yeah, I am on my way up, I won't slow down. Punč, tukaj so veči sama. Sama. Kjer je menga? Verjetno je polet malo drugačno, ampak po zimi je ful fajn priti. Ja, samo mogoče polet tudi kaj več vode. Zakaj je slap boka tako pomemben slap? V bistvu gre za največji slap v Sloveniji. In še ena zanimivost, njegov izvir leži na 725 metrih nad morjem. Kar pa je še bolj noro, je pa to, da potem voda teče sam nekih pičlih 20 metrov po skalnati površini in potem gre v prepad in pač nastane slap boka. Zvedla sva pa tudi, zakaj ima sam slap trenutno zelo malo vode. V bistvu zdaj smo še po zim in ker je sneg, ta sneg zadrži to vodo in posledično tudi po zim slap nekako napol presahne. In najlepši je v bistvu, oziroma najbolj mogočen je spomlad, ko se začne sneg taliti in v bistvu pride ful vode. Ja, odlično. Sedi pet geografija. No, kam sva pa zdaj prišla? Most na Soči. In kaj bova tle? Nič, malo greva na sprehod. Pa to je to? Je pa most greva pogledat, kaj, ja ni dol dober. Oh, ti si pa čist nezabaven. Lej, kaj še ni jezero imaš. Mislim, da se bo Cindy pač mogla navadati, da ima psa za fanta. Se pravi, čim več ga moraš okoli pela, da je srečen. Veš, to ladvico sem se pa jaz spelo kot mulc. Ja? A res? Dobar. Ja, res. No, a si videl, koliko je tle široka reka? Ja, to je cel jezer, ne pa reka. Evo, ladija Lucija. Evo, ladica. A veš, kaj je zanimiv? Ha? Poleti, ko so skoki v vodo z mostu, morajo pol počakati to ladico, da gremim. Ja, da slučajno kdo na ladijo ne pade. Ja, se to, to je navaran. Je to. Čisto sončku. Majtice so v sončku. Majtice v sončku. Midva tudi. Midva tudi. Fajte žarke. Evo pa so sence. Cindy? Kaj? Daj mi to razlož, kaj je to? Ej. Če kdo ve, ne napiše spodaj v komentar. Kaj je to fora? Ok, no, po redu, prav, pojmo naprej. Je nič, Cindy, zdaj moraš pa skočiti dol z mosta. Ja, sem že gor. Vidim.
No pa je še na drugo stran, posneti. Most na Soči je najbolj poznan po kamnitem mostu, iz katerega prirejajo skoke v vodo. Le teh pa seveda v tem letnem času še ni. Lačun! Papica! Papica, no. Je pa ena slaba stvar teh naših koronskih časov, a ne? Prej, ko si šel na izlet, si se nek na poti ustavil, si šel v kakšno fino gostilno, zlasti pač v enemu drugemu kraju, a ne, ker v domačemu kraju že vse gostilne poznaš. ja, pa da si kaj druge kulinarike probal, zdaj pa ne moreš. Nič. Ampak, dober, no, je pa saj takeaway, tako da mi se zelo lepo poklicala, da bo čez eno uro prevzela eno pico, pa bo to pojedla. Tako da, ja, kakšen je to rojsti dan brez pice, a ne? Jo. Jo. Evo jo, že hod, z malco. Aha, imaš nekaj za me? Papica je. Papica je. Papica. O. Tako, papica. Evo. Papica. Odlično. Zdaj pa hit domov, dok je še topen. Jo, kar v avto pojes, kaj domov? Ne, domov. Danes pa si misel na pogledati še tolminska korita, ampak so žal zaradi covida zaprta. Tako da to si bova pustila za enkrat drugič. Ampak ja, če vam rata, si pejte še to pogled, ba je, da je ful lepo. No, na tej točki se pa v bistvu tudi najina pot zaključuje, tako da se bova kar poslovila. Upamo, da vam je bil tale vlog všeč, da ste kaj novega zvedali, da ste uživali na potepu z nama. Tako da se vidimo v naslednjem potepu po Sloveniji, za katerega pa, ne vem, lahko kakšen predlog spodaj v komentarje napišete. Lepo bote, čau.